Prisluhnimo koncertu za štiri violine v D-duru skladatelja Telemana, kvartetu mladih izvajalcev Gabrieli Anžel, Matevžu Valkotiču, Vidu Palčarju in Aldini Clarisi Ban, ki so učenci zasebne glasbene šole v samostanu svetega Petra in Pavla, je mentor Matjaž Antončič. Koncert ima štiri stavke in vas prosim, da med njimi ne ploskate.